platforma, dakle, da sam ja sve čuo na zadanje, da sam bio razočaran, gdje sam spok šao tijelo, da sam to upoglavi, da sam ponovno probao, da je stvari stojio, sve kako da je enkrat bude to spet pošlo na dan, šuvali za devanje. Tijele zadeve so pa zarišali? Finančne. To je v bistvu iz tistega obdobja, prvega obdobja v času direktorovanja. Iz obdobnega obdobja. In to je verjetno zdaj na sodišču? Ja, prva zadeva je še vedno na sodišču. Pač jaz sem dobil tožbo, vendar so se pritožili. S tem pač podaljšali ta proces spet za nedoločen čas. Ne? Enkrat bomo morali sesti, se pogovoriti ali pa pač prisilno. Kako dojemate, da se Olimpija kot nek klub, ki mora dobiti zgled ostalim klubom v Sloveniji, tako obnaša v bistvu do svojih ljudi, domačih slovenskih trenerjev? To vprašanje je vsekakor treba zastaviti njim. Ne? Je pa tako, kaj je to Olimpija? Res tako se ljudje ves čas smenjavajo. Ne? Ti imaš istega sezona kot lani ali pa pred lani. Gre bolj za težave znotraj kluba, ne, ki je precej, kako bi rekel, bipolaren, ne, in se krešejo interesi, drugi interesi, pa ne samo športa. Tukaj je po mojem največji problem Olimpije in no, zdaj za enkrat so vse finančno se pobrali, tako da tekoče stvari upravljajo normalno in to je že kar velik dosežek glede na prejšnjo situacijo. Bi šli še